Danes začenjamo z dobro novico. V bistvu začenjamo s tremi dobrimi novicami. Prva je ta, da je Cerarjevi vladi med tem, ko je bila na dopustu, zrasla podpora. Ni hec! Bravo, vlada! Manj vas vidimo, rajš vas imamo. Druga pa je ta, da ima Planet TV najboljše, ampak res najboljše, najprestižnejše cameote, to so mini vloge znanih ljudi v prispevkih vseh časov. Poglejte tole. A ste kdaj na kakšni drugi televiziji videli, da bi v ozadju za korak nihče drug kot idol in heroj? A? Je pa Janša kajeti, ne, da je zmer malo zameglen. Kadarkoli ga vidiš. No in še tretja, najpomembnejša novica pa je ta, da so v Žalcu otvorili čisto prvo pivsko fontano. Ja. Občina Žalec je v torek odprla pivsko fontano, imenovano Zeleno zlato. To je fontana, iz katere teče, lahko sklepate iz imena, ampak bom vam vsem povedal, pivo. Kupite morate vrček, ki ima vgrajen čip, ki vam dovoljuje, da za 6 evrov natankate pol litra piva po lastni izbiri. Kje sem mislil, da bo to fontana, ki bo špricala na vse strani, pa bo folk okoli skakal z odprtimi usti. Ne? Legitimno, efektivno. In a veste vi, kakšen žur so naredili? Še škof je prišel pogledat pa požegnat pivo. Ki cerkev gre v korak s časom. Če je izostopil k fontani, je iz nje začel špricati taran. V Žalcu pa iz vode delajo pir. Zdaj, mimo grede, fontano so zgradili iz deljenih sredstev. 170 tisoč evrov iz proračuna, natančneje, davka od igr na srečo. Nekdo v Žalcu je zadel euro jackpot. In 180 tisoč iz donacij. Zdaj, če mene vprašate, je bil skrajen čas, da se je postavila pivska fontana. Ker s preostankom davka Eurojackpota so v Žalcu uredili vse. Tam je zdaj raj. Vse ceste štimajo, zdravstven dom laufa ka namazan, kanalizacija vrhunska povsod, šolske ustanove praktično brezhibne. Edina stvar, ki je Žalec ločevala od popolnega mesta, je bila pivska fontana. Čakajte mal, v Grosuplem so z davkom od jackpota, recimo, samo dogradili zdravstveni dom. Luzeri. Da jih ni sram. Žalec, to so mojstri na občini. Mogo biti zanimiv sestank. Hm? Kva ćemo narezati s tistim? Njako! Kaj? Pir. Drage in dragi krajani Žalca, blagor vam. Rad bi bil Žalčan. Veselite se še kakšnih novih, vznemirljivih umotvorov. Če so na občini prišli na idejo o pivski fontani, pol ni dvakrat za reč, da nimajo že najmanj skic za kakšne ulične dispenzare za kokain ali pa kakšen blowjobmat ali pa vsaj na mest mestnega avtobusa katapult. A ja, pa pridno loto pa jackpot igrat naprej, jasno, ker če ne, ne bo nič. Če ne bo Žalec ratu industrijska cona. Konc špasa. Srečko kupit. Zdaj, ta teden se je na Bledu odvijal strateški forum. To je tisti dogodek, kjer se na Bledu zbere 700 premijejev, ministrov, gospodarstvenikov in drugih modrecev, ki 3 dni skupaj debatirajo o tem, kako je treba biti strpen drug do drugega in kako je treba težave reševati efektivno in kako je treba živeti v miru in harmoniji. Pa za jest, pa za pitje dost. V bistvu velik. Lahko bi rekli, da preveč. Lahko bi rekli, da vse skupaj ni bilo pocen. Lahko bi rekli, da gre za drag špas. Lahko bi celo stvar mogoče preimenovali v mnogo hrupa za nič. Mogoče tudi ni na ključe, da sta črki D pa F zelo skupaj, blizu, na tipkovnici. Drag blef. Drag. Drag dolgočasen blef. Dokaz? Zdaj,
A moram še kaj povedati, razen, dragi gospod bivši predsednik Republike Slovenije Milan Kučan prvi. V penzionu ste, v penziji, v pokoju, Milan, v penziji si, Milan, Kučan, v penziji si. Spati doma je ceneje, kot spati v festivalni dvorani Bled. Pej domov, ne se sil, kamilce, prepečenec. Poleg njega pa Türk, ki pa je za razliko od Kučana pozorno poslušal vsa predavanja. Zdaj mu pride prav vse. Še vedno kandidira za mesto generalnega sekretarja Združenih narodov. Zdaj po zadnjih rezultatih je na 8. mestu, kar je komentiral kot odlično uvrstetav. Dobro, nismo imeli kakšnih vojn, ko je bil on predsednik. To bi izgledalo. Gospod predsednik, vse je šlo franže, nijemo več nič. Odlično, mislim, da nam gre krasno. Je pa fajn, da imamo enkrat na leto strateški forum, ker je dobro, da nas nekdo spomne, da moramo živeti v miru in harmoniji. Še več takih forumov, še več. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.